Minuli petek in soboto je na športno-rekreacijskem prostoru v Velikih Malencah potekalo 31. motoristično srečanje, ki ga vsako leto organizira motoklub Škorpion. Smo na vrhuncu 31. motosrečanja motokluba Škorpion. Trenutno se nahajamo v kampu, kjer je udeležba iz vse Evrope. Koliko je pa udeležencev in šotorov, pa vidite sami. Srečanja se je udeležilo lepo število obiskovalcev, tako iz Slovenije kot iz drugih evropskih držav. Mi smo več dolgo prijatelji sa klubom Škorpiona iz Brežica. Često, ne često, nego svaki susrete smo ovdje. Gostoprijimstvo zna se na nivou, ne bi tu bili da nam nije lijepo. Ekipa je, kratko rečeno, boli glava. Znači, ujutro nas boli glava. Uglavnom, sve riječi pohvale, bez obzira na vremenske uvjete, znači, družimo se, zna se kako to u motosvijetu funkcionira, volimo se, poštivamo se, a to nam je najbitnije. Na ogled je bila postavljena pestra izbira motorjev. Videli smo lahko potovalne, cestne, športne, kot tudi takšne s tremi kolesi. Prisotni so bili tudi štirikolesniki, čoperji, kot tudi nekaj primerkov starodobnikov. Prihajamo iz sedež, imamo slovenski Konica, zdaj smo pa vse slovenski klub. Hodimo stalno Škorpionom tukaj na sreče, ker je eno boljših srečanj. Smo zelo zadovoljni, pa bomo sigurno še prišli. Tukaj sem danes z društvom AED in mi sicer zberamo podpise za namestite čim več AED naprav po celi Sloveniji. Nikoli se ne ve, kdaj nekomu lahko reši življenje. Prvič tukaj, ja. Prvič, ampak je zelo zanimivo. No? Je raznoliko zanimivo, tako da vabljeni, kjer še ni prišel. Če smo uživo, pa sploh. Organizatorji so bili z obiskom zadovoljni, gosti pa so prav tako pohvalili organizacijo dogodka in dobro zabavo. I'm from to France. It's my first in Slovenia. Slovenia is very very nice. I love it. Tukaj smo v bistvu predstavljamo AMZS, to je avtomoto klubi, pa takšno srečanje. Pa AMZS, v bistvu mi se ukvarjamo z pomočjo na cesto, varna vožnja in pa smo se tukaj malo predstavljamo. Propagiramo članstvo pa aplikacijo amzs.si in pol malo tako probamo osveščati ljudi o te aplikacije. V soboto so se motoristi odpravili na panoramsko vožnjo s postankom pred Mladinskim centrom Brežice, kjer so se okrepčali, pot pa nato nadaljevali čez železni most, čez Savo in Krko, nazaj proti Velikim Malencam, kjer so se podružili. V večernem času pa prisluhnili glasbenikom na koncertnem odru.